Pomurskem dnevniku. Smučišče v Prlekiji. Zagorelo v destilarni alkohola. V prometni nesreči umrli Prekmurki. SKB pod madžarskim lasništvom. Vreme, jutri bo delno jasno. Spoštovani gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Medtem, ko v zadnjih letih številna majhna smučišča prenehajo z obratovanjem, pa se v Prlekiji v občini Sveti Tomaž ne dajo in z veliko dobre volje bijejo boj z naravo, predvsem s pomočjo sistema umetnega zasneževanja. Brez pomoči domače občine sicer ne bi šlo, a župan je prepričan, da so javna sredstva za umetni sneg dobra naložba. Pri Svetem Tomažu so v začetku januarja dobro izkoristili nizke temperature in snežnimi topovi pobelili polovico 600-metrske smučarske proge, ki je v zgornjem delu sicer še obarvana zeleno. Topovi so na svojem mestu, čakajo takoj, ko bo tudi zgore -5, bomo mi vžgali topove in nekje v petih dneh računamo, da bomo snažili celo progo. To jim omogoča sistem za umetno zasnaževanje, ki so ga postavili s pomočjo domače občine. Ta je za vso potrebno opremo prispel vela skoraj 100 tisoč evrov. Smo nekaj posebnega. Si vidno včasih, kjer reče, vi ste malo zmešani. Na polju ima 1000 pa več metrov nadmorske višine, pa zapirajo smočišče, vi pa delate, pa odpirate. Imajo skoraj vse, kar imajo veliki. Ob snežnih topovih tudi vlečnico, teptalni stroj, reflektorje in od lanskega leta tudi asfaltirano cesto do smučišča. Tista največja opreme, kaj pa to je, kaj vide, ne vide pod zemljo. To je vse povezano z izredno dragimi cevmi, električni kabli, ogromnimi kabli. Med tednom na nočni smuki beležijo po 100 smučarjev, ob koncih tedna pa tudi več kot 200. Zasnaževali so tudi lansko zimo, a zaradi visokih temperatur niso obratovali niti en dan, zato je morala stroške elektrike pokriti občina. Vsekako, če bi čakali na sneg, ki ga da narava, potem bi to smučišče lahko zaprli in nekako spostavili kakšno drugo dejavnost. Sedaj pa nam zadevo seveda stoji, vsekako je možnost, da se ta šport odvija. Cene so zelo nizke, predvsem zato, da bi čim več domačinom omogočili zimske radosti. Smučarska karta za odrasle stane 8, za otroke pa le 5 evrov. Stroške tega se ne pokrijajo, to pa mi delamo za ston. Pri nas v tem klubu še nije ni zaslužil nekaj centa. Upajo, da bodo lahko kmalu zasnežili celotno progo in obratovali vsaj do konca januarja. Tako bi zaslužili dovolj, da ne bi bila potrebna finančna pomoč občine, ki smučarskemu klubu letno nameni 4 tisoč evrov. Včeraj okoli pol dneva je zagorelo v okolici Maribora. Zagorela je destilarna alkohola, večji požar pa so gasilci uspešno pogasili. Včeraj okrog pol dneva je zagorela štajerska destilarna v Metavi 36. Na kraju dogodka so bili policisti ter gasilci gasilske brigade Maribor in prostovoljnih gasilskih društev Dogoše, Pobrežje, Zrkovci in Malečnik. Požar je gasilo okrog 60 gasilcev. Vzrok požara še preiskujejo pristojne organe. Ko smo prišli na kraj, pa je gorel alkohol, ki je iztekal iz cisterne in to smo pogasili ter omejili požar. Kot je povedal prvi mož Mariborske poklicne gasilske brigade Aleš Cilinger, je ogenj poškodoval notranjost proizvodnjega obrata in streho, delno tudi pročelje objekta. Neuradno pa smo izvedeli tudi, da naj bi v požaru lažje opekline dobil lastnik destilarne. V okolici objekta, v katerem je gorelo, je bilo moč opaziti tekočino nenavadnega vonja. Tukaj smo morali predvsem paziti na lastno varnost, da se kateri od gasilcev ne poškoduje. Na srečo do poškodbe ni prišlo. Požar smo uspešno pogasili, iztekanje pa tudi ustavili, tako da ni več nevarnosti za okolje. Vseeno pa smo še poklicali mobilni ekološki laboratorij, da preveri stanje vzorce vode, ki teče dol po potoku, tako da se bomo prepričali, da res ni nobene nevarnosti za okolje. Včeraj se je iz dela v Avstriji domov vračala četverica Slovencev. 23-letni voznik je zaspal za volanom, kar je terjalo življenje dveh Prekmurk. Včerajšnjo hudo prometno nesrečo na avstrijskem Štajerskem je povzročil 23-letni Slovenec, ki naj bi zaspal za volanom, zavil na nasprotni pas in čelno trčil nasproti vozeči avtomobil.
Poleg njega so bile v avtomobilu s slovenskimi tablicami še tri Slovenke iz Pomurja. Kot piše avstrijski mediji, se je četverica vračala iz nočne izmene službe, poleg voznika pa so bile v avtomobilu še tri ženske stare 32, 43 in 46 let. Umrli sta ženski stari 43 in 46 let. Slednja je preminila že na kraju nesreče, 43-letnica pa je življenje izgubila v bolnišnici. Nesreči naj bi sicer botrovala utrujenost. Ostali trije poškodovani naj bi bili izven življenjske nevarnosti in se zdravijo v bolnišnici. Cesta je bila po nesreči dlje časa zaprta, na delu pa so bili poleg reševalcev in policistov tudi številni gasilci. Udeležencem nesreče naj bi prva na pomoč priskočila zdravnica, ki je bila ravno na poti na delo in se je na prizorišče pripeljala tik po trčenju. Mačarska bančna skupina OTP je v decembru uradno postala lastnica SKB banke, ki je sedaj odeta v nove barve in nov logotip. OTP banka je od francoske skupine Societe Generale kupila 99,73% delež SKB banke in 100% delež družb SKB Leasing in SKB Leasing Select. Skupina OTP ima sedež na Madžarskem, kjer je tudi registrirana. Svojo dejavnostjo je začela leta 1949, ko je bila OTP banka ustanovljena kot državna hranilnica in poslovna banka. Gre za največjo komercialno banko na Madžarskem z 28-odstotnim tržnim deležem. SKB banka ima sicer v Sloveniji 54 poslovalnic, od tega tri v Pomurju, v Murski Soboti, Gornji Radgoni in v Ljutomeru. Ob prevzemu je na mesto nove glavne izvršilne direktorice bila imenovana Anita Stojčevska, ki pravi, da sprememba lastništva ne bo vplivala na dosedanje poslovanje strank skupine SKB. V zadnjih letih je bila skupina OTP finančno zelo uspešna in je stalno rasla ter tako v prvi polovici prejšnjega leta ustvarila 34,2 milijona evrov čistega dobička. V prazničnem času je varnost na cestah posebej ogrožena. V novembru in decembru je za ozaveščanje o škodljivosti uporabe alkohola in prepovedanih drog potekala akcija Slovenija piha 00. Za vse vzorne voznike, ki so v lanski preventivni akciji napihali 00, bo danes večer v Ljubljani nastopil policijski orkester. Na motorične sposobnosti voznika vpliva že en kozarec zaužitega alkohola. Vinjeni vozniki imajo slabšo sposobnost zaznavanja, napačno presodijo razdaljo med objekti, upočasni se reakcijski čas, zoži pa se tudi zorni kot. Zato je tveganje za povzročitev prometne nesreče večje. Za večjo ozaveščenost o škodljivosti uporabe alkohola, prepovedanih drog in drugih psihoaktivnih snovi, ki poslabšajo sposobnosti za varno vožnjo, so policisti lani med 4. in 10. novembrom ter med 2. in 20. decembrom izvedli akcijo Slovenija piha 00. Skupno je bilo med testiranimi preko 1000 vinjenih voznikov, pridržali pa so 46 voznikov. V času akcije so policisti vsem, ki so napihali 00, razdelili 10.000 kuponov, s katerimi so vozniki sodelovali v žrebu za vstopnice današnjega koncerta. Policistom se bosta danes na odru Centra urbane kulture Kino Šiška pridružila tokaciji skupine Dan D in Nejša. Na sobota info.com poročajo o tem, zakaj smo decembra dobili više plače. Razlog preverite na sobota info.com, mi pa si sedaj poglejmo še kratke novice. Vreme nam v prihodnjih dneh ne bo ravno naklonjeno. Vse do petka bomo imeli precej oblačno vreme, v soboto pa bo poleg dežja morda tudi malo snežilo. Več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 10 stopinj Celzija. Opoldne ste v Ukrajinskem parku Goričko namerili nič, v Murski Soboti in Radencih eno, v Lendavi pa 2 stopinji Celzija. Jutri bo deloma jasno, občasno bo povečana visoko koprenasta oblačnost. Zjutraj in dopoldne bo po nekaterih nižinah megla ali pa nizka oblačnost. Proti večeru bo na Primorskem zapihala šibka burja.
Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od -3 do -2, dnevne pa od 6 do 8 stopinj Celzija. V petek bo na zahodu sončno, drugod se bo marsikje zadrževala nizka oblačnost. V soboto se bo povsod pooblačilo, padavine bodo od zahoda zajele vso Slovenijo, po nižinah bo deloma deževalo, deloma snežilo. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od -2 do -1, čez dan pa od 1 do 4 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. V našo družbo vabljeni spet jutri, do takrat pa vabljeni na našo spletno stran www.tvideja.si. Nasvidenje.